Jaz sem Nedžad Lovič, žrtev psihiatrije, države nasploh, v vseh možnih pogledih zlorabljena nad mano raznorazne tehnologije. Med ostalim so me tudi metali, ko sem hotel iti, da naredim sliko MRI svoje glave. So me zaprali v psihiatrijo in mi držali 19 dni brez kakšnega koli razloga, 6 policijskih patrol, ker sem odšel tam, ker so me hoteli na silo zapreti, prepričevali, da ostanem tam. Sem rekel, jaz nisem prišel, da bi mene zapreti noter, ampak po napotnico za MRI, da lahko naredim, da se zavarujem, ker so me že prižgali na to psihotronično orožje in so mi hoteli izprati možgane. In sem prišel tam in so me začeli prepričevati, da noter ostanem. Že 5 bratov v njih me je čakal pa v voziček. Sem rekel, to nekaj ne bo v redu, sem rekel, jaz sem prostovoljno prišel, prostovoljno bom odšel, jaz nisem prišel na nobeno zdravljenje. In sem šel ven. Od zuni za vogalom na Fužinah, že pri lokalih, me čakali 6 policijskih patrol, ime, jaz povem ime, oni me vržejo noter. In držijo 19 dni brez kakšnega koli razloga. Filajo s tableti za šizofrenike, Haldol, pa še neke druge zraven so dajali, Rivotril ali nekaj tazga, pa še kaj hujšega, ne vem. In me držal noter prisilno, ničesar nisem podpisal, ker se z ničemer nisem strinjal, ker sem takoj videl, da je prevara države. Pa so mi še 77 dal sodske spise, sodne spise, prva 566/2017. Totalno lažno izpisane, čist samo eno smer blatenja moje osebnosti. In v drugo smer, da lahko z mano manipulirajo totalno in tudi v mojo smrt. Ker so izpisali, da sem samomorilc, izpisali so, da sem narkoman, enega testa mojega nimajo nikjer. Vse so si zlagali noter, se pravi, odprli so si 2 možnosti, kako da bi me ubil, če jim ne bi znesel to, kar so poskusali nad mano. In jim tudi dozdele ni. In sem zaradi tega v velike nevarnosti. Bil sem zaprt za brez veze v psihiatriji. Pošiljali so mi hrane razne pošte in tako naprej. Na vsak možen način, še zmer mi izpirajo možgane verbalno z tehnologijo Remote Neural Monitoring. 24/7, že 24 mesecev skoraj vsak dan. To je to.